In že smo pred prvim izzivom. In sicer smo v Millenniumu, kjer se bom jaz pridružil Marku Baluhu na 12-urnem dobrodelnem kolesarjenju. Marko, kako si? Jaz sem dobro, zmel pripravljen za takele zadeve, pa ti? To vem, si v formi. Le, jaz sem že... Tako. 12 ur boš? Ja, jaz bom celi 12, upam, da boš... Jaz bom mogoče dve, ja to vem. Ja, super. Kolikor je dobro, pa se bo pa kolon spustil, pa bom dolg. Jaz nisem ravno kolesar. Ja, dve ure bo pravi. Ok, bo pa kjer grem. Ja, jaz bom kmalo gasno, ne. Marko ta pa čaka še dolga pot. In jaz ga bom spodbujal, seveda še mnogi drugi. Potem pa pridemo ob zaključku, mu razvit lento. Pravkar se je začela minuta do cilja. To je to. Mi pa gremo že na naslednji City izziv. Naj vam povem, da salt in podobnih vragulij ne bo manjkalo. Za vas pa imamo tudi že prvo nagradno igro. Spremljajte nas.